zdaj trenutno se Činč pogučavlja z vami, dogaja se marsikaj, to pomeni poleg ranega stanjuvanja pa pedinjivanja dece, seveda s pomočjo moje zlate žene. Ja? Živimo zdaj te na vesi, malo v sobote, na lepom lifti, razen toga, ka travo gusim doma, ženi pomagam pri gospodinskih pravilaj. Se še ukvarjam s par zadevami, tu potem še celo z muzikov, pa s službov, pa to je za eno to, ali?